Dobrodošli nazaj, takole smo se vrnili iz hitrih oglasov, kajti čas je, da gremo na teren, kjer se mudi naš Rok in tam se bo pogovarjal o festivalu Godibodi. Včeraj se je pričel že 14. izvedba festivala Godibodi, festival sodobne avtorske in etno glasbe, ki že od leta 2014 razveseljuje naša ušesa s kvalitetnimi nastopi in glasbo. Pogovarjal se bo pa z Goranom Krmacom, glasbenikom in članom programskega sveta festivala. Goran Krmac. Tako da lepo pozdravljena oba. Rok. Ja, lep pozdrav tudi tebi, Luka, v studiu, lep pozdrav tukaj s podhoda pri Kinu Šiška, tukaj ob meni pa, kot si že omenil, Goran Krmac, glasbenik in član programskega sveta. Goran, prav lepo pozdravljen. Dober dan. Živjo. Torej, najprej prvo vprašanje, res me zanima, tokrat ste se predstavili tako v vlogi glasbenika kot v vlogi organizatorja, pa iskreno, kaj vam je težje? Pravzaprav nobena od teh stvari ni težka, zato ker je v obeh primerih rezultat nekaj lepega. Ja, in tokrat bo še posebej, kajti po dolgem času spet nastop pred živo publiko, kultura kot mora biti, kot ji je namenjeno. Kakšni so občutki res prvič po dolgem času spet stati pred občinstvom? Ja, občutki so sigurno izvrstni, to smo komaj čakali. Lahko rečem, da meni je užitek nastopati s publiko ali brez publike, ampak tisti aplavz, ki ga dobiš, pa ko veš, da si nekoga razveselil, je pa še dodatna češnjica na torti. Verjetno tudi motivacija tako za glasbenika kot za organizatorja, kajti reakcije so res pristne in iz prve roke. Festival Godibodi se je začel že včeraj, kot omenjeno, kako je bilo, kakšni so bili kaj odzivi? Ja, včeraj sta festival otvorila zasedbi Blaža Mencingerja in Eve Hren z kvintetom Gorana Rukavine in odziv je bil odličen. Razprodano je bilo, publika je seveda čist zadovoljna. Ja. Koliko publike pa v teh časih sploh lahko sprejmete na prizorišču? Trenutno je na prizorišču na Ljubljanskem gradu omogočeno 50 ljudi in seveda koncerti potekajo obenem še v živo po internetu. Tako da moram reči, da to je zares dragocena prilika, da se sploh lahko dogaja živa glasba s publiko, kajti vsako krizo in tudi to bomo rešili z več in ne z manj kulture. Ja, in tako je tudi prav. Ja, verjamem, da so šle karte v teh časih, ko smo bili tako dolgo časa na suši, kar hitro, da so ljudje pokupili. Kaj pa nas čaka še v bodoče na programu festivala Godibodi? No, torej, danes zvečer bojo na festivalu igrali duet Samo in Barbara Vovk plus band in en zanimiv kantavtor, nagrajen tudi na Kantfestu, Robert Petan. Jutri pa bosta dve zasedbi z dolgo kilometrino, ki poustvarjata slovensko ljudsko glasbo. S panonskega konca je to Marko Banda in z istrskega je to Vruja. Festival se bo pa zaključil v soboto z dvema zanimivima pevcema. Prvi je Metod Banko, ki bo interpretiral poezijo Edvarda Kocbeka in Janeza Ramoveša, in pa zaključil se bo festival s Tomažem Hostnikom, ki je en zelo zanimiv kantavtor iz Suhe pri Škofji Loki, ki piše besedila v škofjeloškem dialektu. Ja, poznam in res lahko povem iz prve roke, sem ga že poslušal, izredno zanimiva, tako glasbeno kot tudi tekstovno bogata besedila. Kje pa lahko obiskovalke in obiskovalci vstopnice sploh kupijo, da ne bo vse prej razprodano? Če kaj še sploh ni razprodano, se da vstopnice kupiti na spletni strani Ljubljanskega gradu. Torej,
Kaj pa vaš nastop, kdaj pa boste vi stopili na oder? Ja, to lahko ostane mogoče skrivnost, ki bo poslušalkam in poslušalcem razkrita, ko pridejo na koncert. Ok, dobro, tudi to je v redu, tako da pridite na čim več koncertov, da boste morda ujeli tudi Gorana. Kako pa je bilo, nasploh omenili ste, da je bila organizacija, ni bila težka, kajti rezultat je nekaj lepega, ampak če bi morda primerjali organizacijo zdaj v času epidemije z organizacijo pred njo, kakšne so razlike? Tukaj velja pohvaliti predvsem Ljubljanski grad, ki se je seveda moral soočiti z izrednimi izzivi, in to so zaostreni finančni pogoji zaradi ekonomske krize, ki še traja, in seveda preprečevanje širjenja okužb in tudi nekaterimi nesmisli, ki se dogajajo kot posledica neuglašenosti mnenj in tudi pomanjkanja skupne volje k reševanju situacije na tak način, da bi čim več ljudi imelo nekaj od tega. Festival ima že kar dolgo tradicijo, že od leta 2008. Kaj se je skozi ta čas spreminjalo v festivalu in kaj se je spreminjalo na slovenski etno sceni? No, pri festivalu bom rekel, da so se mogoče izostrili kriteriji programskega sveta Godibodija. Bom rekel, da so to neki trije enakovredni kriteriji. Prvi je, ali bo izvajalec ali izvajalka doprinesla k raznolikosti na slovenski glasbeni sceni. Drugi pogoj, da imamo ena besedila, ki so zanimiva, inteligentna, hudomušna, aktualna, mešanica vsega trojega, pa da imajo umetniško vrednost. Pa tretji seveda ta, kaj se zgodi s čustvi, ko poslušamo bend. Recimo eno virtuozno igranje izzveni in še naprej tudi, ko je glasbe že konec, oziroma kemija med glasbeniki odpre nekaj v nas. Tako da ja, to so naši nekako kriteriji in moram reči, da izvajalci zadoščajo najmanj polovici teh kriterijev. Drugače pa na etno sceni se čuti v bistvu en tak razvoj, kar pomeni, da je veliko takih glasbenikov, ki črpajo navdih iz slovenske ljudske glasbe in ga obogatijo z avtorskim doprinosom. Najlepša hvala, Goran, za enkrat. Prav kmalu se spet vrnemo tukaj s podhoda, zdaj pa za trenutek skočimo v oglasni blok, potem pa nazaj z novimi vprašanji o festivalu Godibodi. Ne hodite daleč, se gledamo prav kmalu. En lep pozdrav, že smo nazaj z oglasom, tukaj le ob meni Goran Krmac, glasbenik, je član programskega sveta festivala Godibodi. Ja, gre za festival etno glasbe, ki že od leta 2008 razveseljuje naša ušesa. Ja, etno glasbo imamo nekako tako stereotipno, to je pa neka starinska, zastarela glasba, ampak tudi etno glasba je vedno v nastajanju. Kakšen odnos imamo Slovenci do te novejše etno glasbe? Rekel bom tako, sta poslušalec, ki je izpostavljen glasbi, pa kakršnakoli bo, če je dobra glasba, je po mojih izkušnjah praktično vedno zelo pozitiven. Mislim, da je tukaj največji problem izbor določenih, v bistvu izbor tiste glasbe, ki smo ji izpostavljeni tudi mimo naše volje, tiste glasbe, ki jo slišimo iz zvočnikov gostiln, iz zvočnikov lokalov, iz zvočnikov frizerskih salonov, trgovin in tako dalje. In dostikrat, ko se vprašam, ali je ta glasba izbrana z nekim namenom povzdigniti naše duhovno zavestno stanje, nas obogatiti, dostikrat me odgovor tudi razočara. Ja, tudi sami igrate tubo. Tuba je inštrument, ki je na prvo oko ne damo pod etno glasbo, ampak se lahko lepo dopolnjuje z njo, kaj ne?
Ja, tisti, ki me ne pozna, ne ve, da sem sicer doštudiral jazz in klasično glasbo, se pravi, imam akademsko ozadje, ampak vsak nosi v sebi zgodbe, ki jih drugi ne poznamo in to je super, dokler smo odprti za odkrivanje teh zgodb. Zdaj sam sem aktiven še zmeraj v ogromno zvrsteh, od klasične do etno, pop, jazz. Je pa tako, da nek žanr, kot je etno, je v bistvu določen z neko skupino, zaključeno, ki je mogoče v preteklosti bila tudi nekako zaprta, ampak te vplivi medsebojni se poglabljajo, še posebej zdaj, ko smo komunikacijsko tako zelo odprti in tudi v takih časih, v težkih časih, ko moramo glasbeniki stopiti skupaj, se znamo zelo povezati in v bistvu pride do enega takega medsebojnega oplajanja med zvrstmi, med skupinami ljudi, tako da tukaj se res dogaja veliko odprtega, pa zelo dosti je avtorske glasbe, se pravi, da etno oziroma ljudska glasba je nek tak bazen, iz katerega avtorji potem tudi zajemamo zato, da ga obogatimo in da tudi obogati nas same. Se pravi, se dogaja tudi v etno glasbi, da se velikokrat tudi spogleduje z drugimi, morda modernejšimi zvrstmi, drugačnimi zvrstmi glasbe. Ja, tako je. In tukaj je v bistvu eno tako, zame osebno je to eno načelo, kjer lahko dam del sebe v nekaj, kar je večji od mene, tam se dobro počutim. Kaj pa osebno vas zdaj najbolj privlači sploh pri etno glasbi? Je to ta melost, ta melodija, so to besedila, je to neka dediščina? Ja, tako bom rekel, ko sem izkusil recimo jazz glasbo v newyorškem klubu, sem začutil, kaj pomeni neka glasba, ki je endemična tistemu okolju, za tisto publiko, kaj se v bistvu zgodi, kakšna je interakcija med publiko in med nastopajočimi. In mislim, da tukaj pri nas imamo v neki kolektivni zavesti nek spomin, nek odmev okolja in to je ta glasba, to so te običaji, ki so pri nas in nekako mislim, da se čutimo bolj zasidrane, ko se soočimo s temi vplivi, s temi odmevi. Se pravi, nekako začutimo tudi to glasbo kot del svoje identitete. Kaj pa slovenski festivali, ostali poleg Godi Bodi, ki je namenjen izključno etno glasbi, ali ostali festivali tudi pozitivno sprejemajo etno glasbo in jo vključujejo v svoje programe? No, tukaj je veliko festivalov, kot so na primer festival Lent, Druga godba, festival Okarina na Bledu in še ogromno enih večjih in manjših prizorišč po celi Sloveniji. Dejansko je tukaj zelo bogato. Bom pa rekel tako, Godi Bodi je skoraj da edini festival, katerega cilj je, da spodbuja slovensko ustvarjalnost, da vabi slovenske avtorje, avtorice, predvsem take, ki si zaslužijo nekaj več izpostavljenosti in bom rekel, da zaradi tega ni ravno usmerjen izključno na etno glasbo, ampak tudi, kakor se vidi iz izvajalcev in iz glasbe, ki jo izvajajo, nekako, kot sem rekel, črpajo iz tega odmeva okolja in ustvarjajo svojo avtorsko glasbo, ki v večini primerov niti ne moremo več reči etno, se pa začuti, odkot prihaja. Ja, tudi v popularni glasbi namreč vse bolj ali večkrat slišimo tudi kakšne etno prizvoke. Morda tudi Vlado Kreslin je zelo približal ta neki etno glasbo, jo je zelo lepo zapakiral in nekako serviral in bi rekli, da se pa na radijskih postajah ravno zaradi takih premikov tudi nekako malce bolj sprejema etno glasbo. Ja, lahko rečemo, da je etno glasba v nekem preporodu.
Kaj pa mislite torej za prihodnost? Kje vidite etno glasbo, ne vem, čez 10-20 let? Tudi kot rečeno, žanri sami mislim, da malček izginjajo. Tudi etno je oznaka, ki v bistvu služi prepoznavi na tržišču, se pravi založba ali pa glasba, ki spada pod oznako etno, se potem lažje najde. Ampak te meje med žanri se v tem postmodernem obdobju pravzaprav čisto izgubljajo, meje so že čisto zabrisane. Tako da to se v bistvu tudi pri klasični glasbi, pri resni glasbi pojavlja že celo stoletje in ne vem, če bomo lahko govorili zares o etno glasbi kot samo taki, ker mislim, da se čuti, da vsak tak ustvarjalec želi stopiti iz nekih okvirjev in preveč zanimivih stvari je okoli nas, da bi se držali samo ene. Stroge linije, ne? In teh okvirov, ki nekako etno glasba jih zadaja. Ampak že nasploh, če pogledamo etno glasbo, glede na to, kako bogate in raznolike pokrajine Slovenija ima, etno glasba se verjetno razlikuje v vsaki pokrajini, kaj ne? Tako bom rekel, no, mislim, da je etno vseeno neka zelo, raje kot etno bi rekel ljudska glasba. Ne? In ta ljudska glasba ima v vsaki pokrajini neko svojo identiteto, neko svojo osebnost, ampak to je zares zelo, kako bi rekel, tukaj je glavna beseda, mislim, da raznolikost in raznolikost v našem prostoru je ogromna za tak majhen prostor. Imamo ogromno dialektov, ogromno glasbenih vplivov iz različnih svetov, iz avstro-ogrskega, nekako iz italijanskega, iz balkanskega in ja, ta mešanica pravzaprav prinese veliko raznolikosti in lepo je negovati tako raznolikost in tukaj je v bistvu tudi zelo pomemben posluh Ministrstva za kulturo in ustanov, ki imajo besedo pri tem. Ja, omenili ste sosednje dežele, ki imajo velik vpliv tudi na našo etno glasbo. Kaj pa njihova etno glasba? Kako pa se tam nekako, kakšni so trendi etno glasbe, tudi v tujini etno glasbo v preporodu? Ja, ta glasba je v celem svetu v preporodu. Se pravi, zelo veliko je zares mešanja vplivov iz lastnega okolja v neki moderni preobleki in to je zato, ker ta glasba v bistvu rabi ostajati aktualna. To ni nekaj, kar zamira, ampak nekaj, kar nosimo v sebi in kar s tem, da jo aktualiziramo, v bistvu nosimo tudi naprej, tudi mlajšim publikam. Goran, najlepša hvala za vsa ta pojasnila. Jaz vam želim en uspešen festival, uspešen nastop in še naprej uspešno promoviranje in nekako širjenje etno glasbe v Sloveniji. Hvala lepa in lep dan. Ja, tudi vam, Goran. In seveda, poglejte, pojdite na spletno stran Ljubljanskega gradu, poglejte, kakšen koncert ima še na voljo, kakšno karto, vstopnico, kupite jo, dokler jo lahko, seveda, živa glasba nam še kako, jo potrebujemo še kako v teh trenutkih, tako da izkoristite to možnost, dokler jo imate. Prav kmalu se spet vrnem, sedaj pa spet kratek oglasni blok. Se gledamo.